Lep pozdravček na našem Heidi YouTube kanalu, kjer bi vam danes radi predstavili najnovejši Elodijev voziček, ki se mu reče Mondo. Mondo pa zaradi tega, ker bo ta voziček dejansko vaš najboljši prijatelj tako na sprehodih v naravi, kot sprehodih v mestu, seveda pa bo krasen in odličen partner, kadar boste potovali, ko boste na morju in tako naprej. Gre za vse terenski voziček, ki se zloži na takole majhno, kar pomeni ročna prtljaga, jo boste lahko dali tudi na avionu in se tudi zelo enostavno razloži in sicer z eno roko. Samo tole sponkico se tukaj na strani odpre in voziček je zložen. Povedala bi rada par stvari, ki me že od nekdaj navdušujejo pri Elodijevih vozičkih. To je izjemno globoka strehica, ki bo zaščitila vašega dojenčka tako na morju pred soncem, bo lahko v miru lepo spančkal, kot tudi pred vetrom in kakšnimi zunanjimi vplivi. Prav tako mi je zelo všeč, da ima ta voziček že dodan pri mnogih vozičkih, namreč morate ta del posebej za nogice kupiti. Tukaj pa je že vključen in je zelo enostavno nastavljiv in omogoča dojenčku potem tudi zelo majhnemu krasen spalni položaj. Prav tako ima tukaj enostaven sistem, da dojenčka pripasete na petočkovni sistem z vključenimi blazinicami, ki omogočajo res udobno pripasanje dojenčka. Potem bi rada naprej povedala, da ima ta voziček en krasen žepek, to že tudi v prejšnjih generacijah, ki deluje na magnet in v katerega lahko date drobnarije ali pa tiste stvari, ki jih najbolj potrebujete, telefon, ključe. Tako da to je res ena super stvar. Prav tako pa mi je pri Elodijevem najnovejšem Mondo vozičku zelo všeč to, kako so naredili patent za spuščanje dojenčka v spalni položaj. Namreč zelo veliko vozičkov, Marel vozičkov na terenu, ki sem jih pregledala, so imeli ta sistem precej zoprn in se je bilo treba zelo matrati in truditi, da si lahko to nežno naredil, brez da bi dojenčka zbudil. No tukaj pa enostavno samo takole stisneš in enostavno nežno povlečeš in se samo v bistvu sprošči. Ta voziček omogoča skoraj čisto popolnoma spalni položaj, tako da brez problema lahko tudi zelo majhen dojenček v tem vozičku zaspi. No, ena zelo velika prednost Elodijevih vozičkov, Marela vozičkov, je tudi ta, da imajo izjemno globoko košaro, v katero lahko zložite res marsikaj. Poleg tega pa dobite s tem vozičkom v paketu tudi takšnole torbo, ki je v bistvu nahrbtnik. In to torbo lahko enostavno vtaknete takole v voziček. In recimo, če je zunaj dež ali sneg, vaša vsebina ne bo mokra, ima tudi takole zadrgo za odpiranje, tako da imate enostaven dostop. Super krasna stvar te torbe, ki je zraven priložena in je v ceni vozička, pa je ta, velikokrat, kadar smo z možem potovala in smo potem bila na avionu, moraš seveda sprazniti košaro. In imeti otroka v rokah, spraznati košaro je res zoprna stvar, zato se mi zdi tole, tale nahrbtnik, da ga samo izvlečeš, daš takole na ramena in greš, v bistvu res super praktična rešitev. Tako da to je še ena takšna inovativna funkcionalnost, ki jo nisem zasledila res pri nobenem drugem vozičku, in se mi zdi super praktična. Naj povem, da pri Elodijevih vozičkih bo možnost tudi dokupiti, se pravi, sprednje varovalo. Prav tako je možno dobiti cup holder in pa seveda se mi zdi zelo pomembno in pa stajliš, da nekoliko spimpate voziček, da dodate kakšne tele univerzalne podloge, ki imajo letno in zimsko stran, omogočajo neko dodatno udobje, prav tako pa bo voziček manj umazan in ga ne boste rabili toliko čistiti. Jaz bi recimo s temu Sandy Stripe vzorčku vsekakor dodala tole čokoladno rjavo podlogo, ki je zelo hvaležna tudi za čistiti in se zelo lepo pokombinira. Seveda pa boste pri Heidi našli 9 različnih barv in odtenkov teh vozičkov, tako da jaz mislim, da se bo še našlo še za tako zahtevne okuse tista popolna barvna kombinacija. Jaz pa bi vam zdaj za konec rada pokazala še, kako zelo enostavno se ta voziček tudi zloži. Torej, tukaj se samo enostavno gumbek stisne, vse skupaj se takole naprej
In z eno roko bomo praktično lahko ta voziček zložili na zelo, zelo majhno, torej na velikost ročne predlage na avionu. Več pa na linku spodaj.